Pero es que te has jodido y pues te empiezas a jugar. Ko to poslušaš? Ja, mozil braz, več malo se ogrevam. Ko pa? A ja! Jaz pa že cel caj sedim tule v avto, pa se sprašujem, kam ti mene peleš. Na koncert gremo, ne? Na koncert, ja. Dobar, da si mi zrihto kartje pa pozabil. Tak, klateži, brez Andraža, ne, kaj ti danes Andraž praznuje svoj 26. rojstni dan, ne, in je pač mogel doma ostati, ne. Mi pa ne praznujemo z njim, nažalost, ker smo že pol leta nazaj kupili karte za Mnozilbraz, ki jih zelo, zelo občudujemo. To je trobilna zasedba, ki igra nenormalno dobro. Sicer so redko kdaj blizu nas, tako da toto priložnost radi izkoristimo. Tik pred zdajci in tik pred hodom v dvorano Cankarjevega doma. Ej. A misliš, da je Ivan doma? To pa ne vem, gremo vprašati. Da imam vprašati. Dobar dan. Ja, jaz skačem od navdušenja, ker bomo danes gledali Mnozilbraz. Kaj je, če je bilo vrej? Nimaš kaj. Super, veš. Kam gremo? V Abu Dhabi gremo. In potem bomo pri moji sestrični, ki dol študira. Bomo prespali na parkrat. Vmes pa gremo pogledati tudi... Dubaj. Dubaj. Ja, uradno, tako. In tudi odpravili se bomo še čez celo državo teh Združenih Arabskih Emiratov, kjer se bomo malo kopali. Čaka nas en lošten izlet. Dopust. Mislim, ti imaš še izpitno obdobje, ko sploh delaš tu? Dopust sem si vzela. Tina! Bravo! No, mi smo danes se zbudili pri moji sestrični Tini v kampusu. Zdaj nam bo pa ona razkazala ta kampus, ker je gromozansko velik, tako da imamo zdaj ogled kampusa. Kako je težko hoditi po tem pesku gor. Tak? No, zdaj pa grem jaz. Zdaj se bordat. Zdaj nas pa Tina pele na ogled mošeje, tele največje mošeje v Abu Dhabiju.
največja mošeja, oziroma ena največjih mošej celo na svetu, a ne? Zdaj pa gremo v hotel Emirates Palace, tam pa bomo gledali, kak je lep hotel. Zdaj smo v Dubaju, že mi več kot en uro. Malo smo zmedeni, se mi zdi še zdajle. Ampak smo se zdaj odločili, da gremo nazaj do tržnice in bomo zdaj se na tržnici malo razgledali.